Dovolite, drage gledalke in gledalci, da vam predstavim nogometni klub Pušča. Pravzaprav je to precej nehvaležno delo, ker nogometašev niti sam ne poznam, zato predlagam, naj se sami predstavijo. Jože Horvat, delam vodno skupnost v Murski Soboti. Ja, in golman ste, ne? Golman, Videl sem vas prej, ste se precej metali. Težek posel pravzaprav tole. Horvat Jožef, ponovno zaposleni igralec Centre Alfa. Hvala. In tu je še Vlado. Ja, Škezi. Kaj pa vi igrate? Ja, jaz pa je levo krilo igram, pomožni tudi levo zvezo igram. Kako ste pa zdaj na lestvici, kako stojite? Ja, na zadnjem mestu. To sem bral zadnjič. Pravzaprav imate minus točke, kolikor vem, ne? Ja, minus je zato, ker Zgubili ste jih. 3 tekme. Ko sem ravno pri časopisu Vlado, tule imam dolenjski list. Slučajno sem ga našel in tudi spravil, da vam bi pokazal. Poglejte si tale naslov. Strah pred Puščo, pa ne pred nogometaši. Pač pa, kolikor sem bral v tem časopisu, je bila pri vas delegacija novomeških oziroma dolenjskih ciganov. Ja, bili so, ki je vodi tovariš Milošević Ljubov, socialni delavic, Ja. tamkajšnji. In tukaj so bili 2 dni, ki so se gledali življenje nas ciganov tukaj v Puški. Pušča je nekaj najlepšega, kaj se mi je lahko zgodilo. Ni nič drugačna kot slovenska vas. Prvi Rom, ki se je priselil na Puščo, je videl, kje ima življenje in kje bi si življenje lahko uredil, to je morala biti voda in les. Tu imam toliko spominov od otroštva. Lepi spomini na tiste davne čase. Ko se večkrat tako spominjaš nazaj, dobiš tisto nostalgijo, da vsaj za 5 minut bi se vrnila v tisti čas nazaj. Bila je Pušča takrat še mala, samo je bila tista glavna ulica, kak je, z tiste strani. Tisti narod se je zelo, zelo trudil, da je res bilo super. Ni je zdaj tudi tu tako slabo, samo bi pa še lepše bilo. Asfalt. Prej smo ne imeli asfalta, da smo šli. Prej smo mogli po makadam smo odli. Zdaj idemo z asfaltom. Pločnike prej ne smo imeli, da smo še imeli asfalt. Zdaj že imamo pločnike. Prej so kričali, gdje to odite? Pa zato na nas pipkali, gdje odimo na cesto. Zdaj odimo na pločnike. Prej to smo ne imeli, zdaj pa imamo. Tako so se tukaj ustalili in je nastalo eno čudovito naselje, ki velik del niti ne spominja več na romsko naselje. Če pogledam samo sam razvoj, kar se tiče arhitekture, kar se tiče urejenosti, kar se tiče kulture ljudi, kulture prehranjevanja, bi rekla, da je narejen velik skok. Od leta 2002 pa naprej je Pušča v bistvu tudi doživela svoj zgodovinski razvoj. Danes je Pušča opremljena z vso komunalno opremljenostjo, torej spostavljena je osnovna komunalna infrastruktura in zagotovljene so elementarne možnosti, da se tukaj Romi iz tega naselja brez večjih težav lahko vključujejo v širši družbeni krog. Še več, tudi sami prispevajo k razvoju, v katerem živijo. Razvilo se je tudi v tem, ko so nekateri drugi, ne Romi, začeli razmišljati, da bi na Pušči bilo lepo izgraditi in otroški vrtec. Slišali smo, da imate tule precej otrok. Koliko? Ja, imamo 20. 20? Ja. Nič več, nič manj? Nič manj, ker imamo prostore. In to so vsi iz tele vasi? Ja, iz tode vasi sosedne. In kaj delajo v otroškem vrtcu? Ja, igrajo se, učimo Koliko časa pa so slovenski jezik. Ja, od 7 do 12. 5 Samo 5 ur? Samo dopoldne? Popoldne jih nimate? Ne, nimamo. Pa so kaj pridni? Ja, včasih so, včasih pa tudi ne. Veste kaj, mi bi se najraje sami prepričali. Ja, prosim, izvolite. Hvala lepa.
smo bili somišljenja, če ne more Mohamed gori, gora bo prišla k Mohamedu. Tako so tudi oni prišli v našo vas, zgradili so otroški vrtec, kateri je bil, pa je še zdaj, osnova za razvoj. 62. leta, ko je ta vrtec nastal, se je dobesedno tudi spremenilo življenje in razmišljanje Romov, ki smo živeli tukaj na Pušči. Kot prvo smo se naučili slovenski jezik, kulture, vse se vrtecu naučil. To je bila, kako naj povem, odskočna deska. Verjetno ima vrtec zelo velik vpliv razvoja same vasi, ker tukaj so se začeli otroci srečevati z drugačnim življenjem od začetka. In ti otroci so odraščali, prenesli so to znanje, te izkušnje so prenesli na vas, potem so začeli odraščati, svoje otroke spošiljajo sem in je ena velika veriga vsega tega. Mislim pa tudi, da je vrtec kot vse posod središče enega kulturnega življenja vsakega naselja, ravno tako tudi naselja Pušča. Ta vrtec je tudi prispeval, da smo Romi danes na tej izobraževalni lestvici nekje na zadovoljivem nivoju in da danes na vse zadnje imamo ustanovljen romski akademski klub. Koliko poznam Rome po Sloveniji, kar nekaj poznam, redno spremljam oddaje, predvsem še bolj zdaj, ko sem tukaj, bi rekla, da je tu socializacija stekla skoraj vštric večinskemu prebivalstvu. Večnamensko dvorano, katero smo izgradili, je bila zgrajena z solidarnim delom, pri katerem so tudi bili udeleženi 90% naši Romi. Obenem pa bi se zahvalil županu, ki je postavil prvo opeko na temelje in s tem se je začela graditi dvorana. Delam že leto dni na tržnico. Odda sem pokojena, dosta let sem bila v tujini, v Avstrijo, v Nemčijo. Sem delala 40 let in kada sem v pokojini prišla, sem se odločila za tržnico, kam dalje delala, kaj si kaj cuj zaslužim, pa za mojo deco, kaj bi ji preživljavala. Jaz sem Dušan Horvat Vajta, ukvarjam se z glasbo profesionalno. To je moja soba, to so moje diplome, moja priznanja, v moji glasbi. Počnem razne stvari, ampak glasba mi je prvo, ki jo obožujem in ki jo tudi proizvajam glede glasbe, ki pojem. Delam to profesionalno in to me veseli in mislim, da bom tudi to do konca življenja delal. Ker ko ti cesar na noge spravila, te pet, naša pet, pa eta soce tuje, pa eta sestrina dece, vse sam deco na noge spravila, kad sam je jesti nošta, kad smo njeni. Sem pa najbolj ponosen na to, da smo ustanovili gasilsko društvo. Društvo obstaja od 2004. leta. So prvi v Sloveniji. Štejemo 15 operativcev, vse skupno nas je 40, skupno z podpornimi člani in simpatizerji. Deluje na prostovoljni bazi, delamo stvari, katere ljudem hočemo pomagati in se pokazati, kaj znamo. Sem najstarejši član in dokler bom živ, kaj bom lahko bom pomagal.
V tem času, da sem zdaj brez službe, sem postala gasilka, reševalka v turističnem društvu San. Prejšnji mesec smo končali tečaj gasilca, tako da smo zdaj lahko sami v tem, v bistvu sami lahko smo na intervenciji, do zdaj je pa srednja enota Murska Sobota bila naša prva pomoč v požaru ali pa v naravnih nesrečah. Imamo tudi 2 ekipe Rdečega križa, to je že zelo velik napredek, tako da Pušča je v drugi vasi zelo napredna. V romskem naselju Pušča obstaja tudi kapelica, katero je izgradil Kaluđerović Stanko. Leta 1989 se je pripetila njegovemu sinu prometna nesreča in v tistem danem trenutku, ko je videl, da je sin njegov fejs poškodovan, se je zaobljubil, da če njegov sin preživi to nesrečo, da v romskem naselju Pušča, da bi postavil tudi kapelico. Ko smo iskali imena ulic, nič ni bilo razmišljanja, nič ni bilo nobenega dvoma, ampak takoj smo tudi ulico pomenovali Ulica ob kapelici. Najbolj zanimivo je, pa to se spomnim, je bilo, ko smo mi ustanovili ta nogometni klub. Klub je bil ustanovljen leta 1958, kar pomeni, da že 53 let nogometni klub Pušča deluje. 20 let sem živel v Ankaranu, tam sem hodil v šolo, dokončal šolo, srednjo, vse. In potem sem se preselil sem in tako da tu smo z mamo pač naredili gostilno, ki se imenuje Hopala. In tudi sem igral za Koper in tako da me veseli, da sem prišel tudi na Puščo, ki igram tudi za ta klub. Vsako leto proslavljamo ob tej jubileju tradicionalni turnir spomin na Jožefa Millerja. Gospod Miller je bil dolgoletni trener nogometnega kluba Pušča in obenem tudi predsednik. Bil je v klubu, ko sem še jaz otrok bil je moj trener obenem tudi in prevzel sem od njega vse dolžnosti, funkcije, tako da sedaj je še pokojni in želim mu, da lepo počiva mir. Še vedno zelo dosti ljudi ima negativne mnenja o Romih. Mene osebno to zelo moti, tudi to me moti, ker se vsi Romi dajejo v eno košaro. Ta je pa največji problem, ker nas mečejo vse v isti koš. Nekateri so seznanjeni s tem, da ne živimo tako kot nekateri Romi, zato ker nas večina ljudi meče v isti koš. Nekateri Romi, celo ti, ki niso avtohtoni, ki prihajajo pa odhajajo, kaj nečednega naredijo in potem vse Rome mečejo v en koš in potem imajo tiste negativno razmišljanje, Romi so vsi enaki. In to ni dobro. Ne bi se napisalo z imenom, kdo je kaj naredil in da ne bi pol bili vsi v isti koš vržen. So pa razlike med romskimi ljudmi ravno takšne kot med neromskimi. In bi vedno se moglo povdarjati, to je človek, ne Rom ali ne Rom. Gledalcem bi rada sporočila, naj ne delajo takšne razlike med nami in drugimi ljudmi, ker človek je človek, vseeno kako izgleda, vseeno kakšen je in vseeno kaj dela. Vem pa, da v Prekmurju je že drugačna slika kot drugod po Sloveniji. Mislim, da se bo v 10 letih še vas Pušča zelo razvila. Jaz jo čez 10 let vidim v Murski Soboti. Zelo kratek zeleni del med Puščo in Mursko Soboto bo tam čez 10, morda 15, 20 let prerasel in se bo širila v mesto sem in naselje Pušča tja in takrat bomo rekli, da je to mesto Murska Sobota. Mi je srčna želja, da bi
prišli do enega zelo visokega nivoja, da bi bilo čim več izobraženih ljudi v naselju Pušča, ker materialno stvar ti lahko vsak vzame, znanja ti pa ne more nišče vzeti. In največje orožje proti vsem problemom je ravno znanje. Želela bi romskim otrokom, da imajo popolnoma enake možnosti. Da takrat, ko pridejo v šolo, ne dobijo tistega pečata, prišli so iz Pušče. Ampak prišli so iz vrtca in imajo tudi prijatelje večinskega prebivalstva, ki jih pripeljejo že seboj v šolo. Prepričana sem, da tako hitreje in boljše naredijo start v šoli. Veste, najraje bi vam postavil vprašanje, če bi me vzeli v vrtec, ampak vem tudi odgovor. Hvala lepa, nasvidenje in dobro varujte svoje male varovance. Hvala lepa. Hvala lepa. Tovariš Vlado, mi smo pa verjetno še kdaj videli, kaj? Kje vas pa lahko dobimo? V Pomorskem tisku ali pa tudi doma v Pušči. Torej, nasvidenje. Hvala lepa. Srečno. Pušča je kot otok sredi morja, a Pušča je otok sredi zelenja. Živeti v Pušči, kjer je več generacij, različni pogledi, a vseeno, ko je potreba pomoči, se stisnejo kot dlan v pest. Živeti v Pušči pomeni živeti v slogi in svobodno. Vsak, ki živi v Pušči, je lahko srečen in ponosen, saj je to vas sožitje. In naj je vsak dobrodošel v vas sožitje.